od rodzinę Banoszek. Nekateri igrajo golf profesionalno, mi pa predvsem za zabavo. Sma velika ljubitela gob, kako nabiranja, tako tudi jemo jih radi. Tukaj se sprostim, spoznam ogromno novih ljudi, z njimi malo poklepetam, tako da imam zelo pester vsak dan. Vedno sem si želel prinašati znanje na diatonični harmoniki na mlajše rodove, zato sem takoj po končani srednji šoli odprl zasebno glasbeno šolo in s tem se ukvarjam še danes. Vsaka drobtinica kruha domačega. V naši družini se je vedno pelo in igralo na vsakih praznovanjih, rojstnih dnevih. Tudi starša sta imela 30 let ansambel Banošek, katerega pa sedaj to tradicijo nadaljujeva tudi midva s bratom. Z možem sva najbolj zadovoljna, da sta tudi najina otroka šla po najini poti in da tako uspešno nadaljujejo petje in igranje. Banoškovi, dobrodošli še enkrat nocoj. Prazničen december je prišel. Prazniki, dobri možje, gospa Danica, kako pri Banoškovih preživljate te lepe decembrske dni? Ja, verjetno kot vsi drugi tudi, veliko se več se družimo, še več kot drugače. Malo obdarujemo otroke, vnuke, tako. Imate še kakšen poseben običaj, recimo, za božični večer ali tako? Ja, za božični večer se zberemo skupaj, imamo skupno večerjo, se malo obdarimo, tako simbolično, pač da smo skupaj. Tjaša, pisanje pisma tem dobrim možem, Božičku, Miklavžu, ti gre od rok, dobiš vedno, kar želiš? Ja. Torej si pridna? Ja. Ja. Nocoj bomo slišali venček uspešnic. Venesa, povej nam, je bilo težko izbrati pesmi in jih sestaviti za nocojšnji polfinalni večer? Ja, seveda, malo razmišljamo, kaj bi, ne. Tako da, ampak potem nekot najdemo to in izpeljemo čim boljše. Tisto, kar vam leži od glasbe. Tako. Banoškovi, pripravite se, sedaj prihajajo vaše minute. Matej, ata Milan, mami Danica, pa sestra Venesa in še hčin vnukinja Tjaša. Nocoj uživo Banoškovi iz Slovenskih Konjic in venček uspešnic. Grem na zeleno travco, trga trušce za mojo mamco. Trga trušce za mojo mamco, lepe bile maritice. Jaz pa grem na zeleno trga trušce za mojo mamco, trga trušce za mojo mamco, lepe nižne spominčice. Srcu počane, spivnja me.